En lep pozdrav, že smo nazaj z oglasov, čas pa je, da se malo zazibljemo, lahko rečemo, v tradicionalnih etno ritmih, morda tudi zapojemo kakšno ljudsko pesem. Govora bo namreč o folklori. Akademska folklorna skupina France Marol deluje že od leta 1948, v letošnjem letu pa praznuje 130. obletnico rojstva Franceta Marolta in 70 let od njegove smrti. O njem in o skupini bomo spregovorili z Luko Koprivnikom, umetniškim vodjem skupine. Luka, prav lepo pozdravljeno v našem studiju. Dobro jutro. Letos torej obeležujete okroglo obletnico rojstva in smrti Franceta Marolta. Kdo je sploh bil France Marolt in zakaj je tako pomemben? Ja, to je zelo tako zanimivo vprašanje, predvsem zaradi tega, ker je, kako bi rekli, France Marolt zelo taka večplastna osebnost. No? Kot si omenil, 130 let rojstva, 70 let od smrti. Vmes se je zgodilo pa kar nekaj zelo pomembnih dogodkov za razvoj slovenske folklorne dejavnosti, za razvoj slovenskega zborovstva. Torej, leta 1948 je ustanovil akademsko folklorno skupino France Marolt, ki je seveda prejmela drugo ime, ker je spadala pod inštitut. V sodelovanju z slovensko glasbeno matico je ustanovil današnji glasbeno-narodopisni inštitut, takrat folklorni inštitut, in pa je tudi, bi lahko rekli, nekako oče akademskega pevskega zbora Tone Tomšič, ki deluje tudi še danes. Ne? Tako da kar ene take bistvene, kako bi rekli, premike v slovenskem kulturnem prostoru jih je naredil, kar je pa nekako mogoče manj znano, je bil pa tudi zelo dober etnokoreolog, tudi etnomuzikolog. Med drugim je zapisoval obredja Izilske doline, potem v Beli krajini. Današnji etnologi, kar se je pokazalo tudi na naši okrogli mizi, ki smo jo pripravili skupaj z JSKD-jem, so pa rekli, da je bil predvsem tudi umetnik. Ne? Torej res zanimiva večplastna oseba in tudi oseba, po kateri vaša akademska folklorna skupina nosi ime. Katere sekcije pa danes akademska folklorna skupina Franceta Marolta sploh, se pravi, iz katerih skupin je sestavljena? Ja, seveda, akademska folklorna skupina France Marolt je v bistvu rastla. Ne? Zdaj, mogoče manj znana je, manj znano je dejstvo, da je Marolt začel z inštitutsko skupino samo s tremi pari. Ne? Torej, tudi za te koronske čase, lahko rečemo, ena spodbuda. Ne? Začetek take ogromne skupine je bila pri treh parih. Danes pa seveda imamo torej tamburaško skupino, alpski orkester, jim rečemo, potem to neko jedrno skupino folklornikov, ki se deli na srednjo in pa starejšo. Potem imamo brucovsko skupino. Poleg tega je pa tudi še pevska skupina Maroltovke, ki je nastala praktično pred kratkim, no in že kržan je tudi kar nekaj uspehov. Ja, to je pa res lepo slišati, pa da ste tako široko zastavili. Veliko krat tudi vidimo, kakšne plakate po Ljubljani v Srbijo pete. Moram priznati, res okusno narejeni plakat in res takrat te kar zamika, da bi malce šel zaplesati. Kaj pa bi sploh rekli, da je glavno poslanstvo folklore? Je to ples, zabava, druženje, ohranjanje dediščine? Kaj bi rekli, da je tisto, kar žene folkloro naprej? Jaz bi rekel, da je nekako vse. Ne? Zdaj, če izhajamo iz Marolta, ne? On je tudi pri teh začetnih tekstih, ki jih seveda načeloma je bolj posvečal nekako zborovski dejavnosti, ne? Je iskal nek preplet med ljudskim in pa umetnima. Ne? In se mi zdi, da folklorna dejavnost je prav ta dejavnost, kjer se te dve poli zelo močno stikata. Ne? Mi imamo neke kinetograme, imamo neke, kako bi rekel, neke plese, zapise plesov, ki so nam osnova, ne? Za potem neko umetniško interpretacijo na odru. Veliko se govori o avtentiki, ne? In o tem nekem oživljanju, ne, zagotovo je oživljanje. Je oživljanje dediščine, ampak takoj, ko jo postavljamo na oder, je hočemo ali nočemo tudi poustvarjanje. Ne? In tu, pri interpretaciji, pride pa seveda do tistega umetniškega stika. Mislim, da bi se Marol tu strinjal. No? Ja, rekli ste nekako oživljanje dediščine, pa to pomeni, da je v kakšnem obdobju vmes tudi zamrla? Zelo zanimivo vprašanje. Zdaj, da bi rekli, da je dediščina nekako zamrla, malo težko. Če se pa navežem na Franceta Marolta, ne,
Je pa zelo zanimiv bil koncert 12. decembra leta 1941 z Akademskim pevskim zborom Tone Tomšič. To seveda govorimo o obdobju, ko je Ljubljana bila okupirana, ne, strani Italije. In takrat so torej 12. decembra pripravili, to bo letos ravno 80 let nazaj, ne, so pripravili koncert, a pa za Tone Tomšič, kjer so odpeli to kultno pesem Lipa zelenela je. Ne. In to je takrat postala kar neka, nek upor v Ljubljani, ker kasneje je seveda nastal kulturni molk, Marolt je mogel tudi iz Ljubljane nekako se umakniti. In mogoče zdaj boste prvi, kjer bom izdal, letos, a ne, točno 80 let po tem dogodku, bomo Maroltovci imeli svoj koncert. Oh, in verjetno tudi ta pesem ne bo manjkala na seznamu. To pa ne bom izdal. No, dobro, jaz si bom potem kar predstavljal po svoje. Tako da hvala za to ekskluzivno novico, lahko rečemo. Dejva se mogoče še dotakam zdaj nasploh stanja folklore. Kakšen je interes pri mladih? Zdaj v Sloveniji zaznavamo zelo različen interes. Ne. Moram reči, da načeloma sploh te ruralne skupine, nekako, ki niso v nekih večjih mestih, imajo zelo velik interes. Medtem ko, naprimer, če pogledamo Ljubljano, lahko rečemo, da Marolt načeloma nekih bistvenih težav s članstvom na srečo nima, ampak je pa vseeno težava. Se mi zdi, že to se vidi, da naprimer v vpisne akcije je potrebno danes veliko več truda vložiti, kot je bilo pa, ne vem, 10 ali pa mogoče celo 20 let nazaj. Ja, včasih je bilo vseeno malce bolj ust do ust, pa nekako tradicija, aha, če pa on pleše, bo pa tudi tvoj sosed ali pa tvoj brat, pa tako tvoj stric. Je, ja. Zdaj pa je treba vseeno ostatega posameznika nekako pritegniti, da pride preizkusi. Včasih, ne vem, se nam zdi to res folklora, je pa nekaj takega starinskega mogoče, ampak ko pa prideš tja, pa vidiš, da je v bistvu zelo fajna. Ne? V bistvu je veliko več, no. Ja, veliko več. Sploh tudi ta druženja, ne, turneje. Res je, združuje nas neko delo, ne, neki projekti, ki si jih postavljamo, ampak tista krovna stvar, zakaj smo mi tam, je pa vseeno to, da pridemo skupaj, da naredimo nekaj kvalitetnega in se potem, ko to predstavimo, tudi podružimo in pa seveda turneje. Zelo radi rečejo tudi folklorniki, če želiš fajn potovati v dobri družbi, pet k folklori. Ja. Kam pa ste vse že šli, naprimer, zdaj v svoji folklorni karieri, lahko rečemo. A to zdaj za mene? Lahko, ja. Lahko, no pa dajmo, da ne bomo predolgi pa šli čez celo zgodovino. Ne verjamem pa, da se je tudi teb že kar precej nabralo. Ne? Ker, no, naprimer, če pogledamo Marolta v zadnjih letih, a ne, je zagotovo Argentina tista izmed takih vidnejših turnej, sicer pa tu bliže, ne vem, od Nemčije do Nizozemske, praktično kar veliko znotraj Evrope. Zdaj pa tudi že snujemo nekako, da ko se bojo odprle meje, bomo rekli, no, da se bomo tudi že kar odpravili. Da čim prej greste predstaviti se spet svetu, morda tudi kaj novega se naučiti na teh turnejah, verjamem, da tudi se naučimo precej, ne, vidimo kakšne druge plese, kakšne druge kulture, tako da res zanimivo, no. Bova se vrnila k turnejam in nasploh k delovanju, k različnim plesom in nošam še pol glasih, tako da tudi vi, drage gledalke in gledalci, ne hodite daleč, prav kmalu bo spet govora o folklori, se gledamo. Ja, ne, se... Aha, evo, zdravo, bodi. Takole, tole je Zdrava bodi, draga trta. Pri folklori ne gre vedno samo za petje, ampak samo za ples. Včasih gre tudi za uprizoritev nekako, a ne? Tako je. Mi se nekako prištevamo med uprizoritvene dejavnosti, a ne? In veliko krat nas sprašujejo, a ne? A imate vi razdeljeno tiste, ki pojejo in tiste, ki plešajo? Nimamo.
vsi pojemo in vsi plešemo in vsi v bistvu igramo. Ne? Mm. Lahko se pa vidi, kje so od nekoga močnejša področja, takrat, ko se določajo solistične vloge. Ne? Mm-hmm. Kaj pa inštrumentalisti? Tudi imate, so vedno uživo prisotni ali se glasba predvaja, da rečem? Ne, načeloma se glasba skoraj da v bistvu nikoli se ne predvaja, vedno imamo glasbo uživo. So seveda bili tudi neki poskusi, a ne, pri kakih video spotih ali pa kaj takega, takrat pač tako, kot se to dela, ne, ampak načeloma ne, ko so nastopi uživo, je vedno tudi glasba uživo, tudi na snemanjih poskušamo vedno, da imamo glasbo uživo. Kateri pa so tisti inštrumenti, ki jih nobena folklorna skupina ne sme pogrešiti? Zdaj, če govorim za Marol, tam imamo stalno zasedbo, ne, harmonika, violina, kontrabas, potem bariton, klarinet. Potem pa čist po potrebah, glede na regije, a ne, dodajamo, oduzemamo. Smo pa videli tudi, na primer, sam sem pri JSKD-ju selektor za folklorne skupine, a ne, in smo videli, mislim, videvamo vsako leto zelo dobre koreografije tudi mogoče samo z enim inštrumentom, ali pa nekaj, kar na primer bi rekli v tej slovenski folklorni tradiciji, ki je o kateri pač večkrat govorimo, ne zasledimo tako zelo pogosto, ne. Na primer, da imamo samo neke gočevske sestave ali pa kaj takega, pa ne govorim o rezi, a ne, tako da, ja. No, zdaj, ko sva se dotaknila regiji, katere plese, z katerih regij pa največ plešete, recimo v akademski folklorni skupini France Marolt, in katere noše nosite potem? Ja, zdaj, glede samih plesov, koreografija, ne, res, en zelo velik plus je ta, ne, da AFS France Marolt res pokriva plese iz celotnega slovenskega etničnega ozemlja. Tako, če vzamemo zemljevid etničnega ozemlja, ne, lahko povsod potegnemo. Torej, od Rezije pa potem do Prekmurja, od avstrijske Koroške do gorskega Kotarja. Tako da imamo vse, kar se tiče pa noš, je pa spet ena taka zelo lepa zgodba. Zaradi tega, ker te noša, ne, ker prihajajo, zraven jih delamo ves čas, vsaka garderoberka, ki pride v garderobo, a ne, spet nekaj novega prinese in doda, tako da tudi, kar se tiče, tiče samih noš, imamo zopet pokrito praktično celotno slovensko etnično ozemlje, sicer pa tudi kaj kombiniramo, no, pa tako. Kaj pa plesi? Je pri nas najbolj, se pravi, popularen ples, kjer plešeta dva, ali imate tudi kakšne skupinske plese? Kako je s tem? Ja, seveda, tu je zelo zanimivo. Predvsem, na primer, če pogledamo dela Mirka Ramovša, ne, Polka je ukazana in pa cel sklop v bistvu teh knjig, je on zelo dobro delitev tam naredil. Ne? On je rekel, imamo parne plese, pa imamo skupinske plese. Ne? In potem znotraj parnih plesov našteva vse tiste plese, ki so popisani in pa znotraj skupinskih. Tega se držimo tudi pri folklorni skupini. Ne? Res je, da pri Beli krajini imamo več pač tega kolanja, ne? Medtem ko kje druge. Ampak praktično, če pogledamo te Ramovševe knjige, lahko vidimo, da v bistvu se v vseh pokrajinah pojavljajo tako skupinski, kot pa tudi parni plesi. Ne? No, namen folklore je, da to tudi približate nekako splošni populaciji, kako pa izgledajo vaše uprizoritve, se pravi, kako nastopate? Ja, seveda, največkrat, mislim, enkrat na leto imamo vedno ta nek večji koncert oziroma neko celovečerno prireditev, ki je praviloma oziroma zdaj je že kar dolgo let v Cankarjevem domu. Moram povedati, da imamo odlično sodelovanje s Cankarjevim domom. Potem pa, kar se tiče pa drugih nastopov, so pa različna gostovanja, ne, ko nas ljudje povabijo. Sicer ste nas lahko pa poleti videli tudi v Ljubljani, v stari Ljubljani, a ne, imamo tudi take zanimive nastope. Sicer je pa zdaj seveda vse skupaj malo okrnjeno, ne, ker ne smemo ven, tudi kar dolgo se ni vadilo, smo imeli neke Zoom oblike, tako da to jaz res upam, da se bojo odprli čim prej tudi te nastopi, da lahko gremo spet med ljudi.
Ja, in da lahko vadite tako, kot se spodobi in kot je za folkloro tudi edino logično in prav. No, ena dobra lastnost pa je vseeno, da pa imate zdaj nove prostore. Bi povedali še kaj o tem? Ja, kar nekaj let smo zdaj že v novih prostorih, a ne, treba se je bilo izseliti iz, kako bi rekel, kultnega prostora Marolta na Kazini, a ne. Smo se potem preselili na Dunajsko tu, a ne. Tako da ja, zdaj prostori so seveda zelo, kako, mislim, kar veliko plesno dvorano imamo, tudi tajništvo se je v celoti tja premaknilo, garderobo. Seveda se moramo zavedati, da folklorna skupina, a ne, pri neki taki folklorni skupini zdaj samo plesna dvorana ni dovolj, a ne. Mi imamo fundus, seveda, okrog 200 kostumov, a ne. In potem vsi ti dodatki, inštrumenti, a ne, potem vse te sekcije različne, ki so, in potem zna biti kar problemno. Mm-hmm. Tako da te prostori, ki jih imamo zdaj, moram reči, da smo kar zadovoljni. Mm-hmm. No, to je pa lepo slišati. Ja, verjamem, da veliko prostora gre za kostume, poleg tega gotovo rabite še kakšno sobo posebej za pevce in tako naprej. Ampak dobro, da so prostori dovolj veliki. No, kako pa je sploh, se pravi, z opisom novih članov, kako stari otroci, recimo, so že primerni, da pa lahko pridejo plesati folklori? Pri Maroltu imamo zelo zanimiv sistem. Ne? Torej, vsak, ki se upiše na AFS France Marolt, gre prvo v brucovsko skupino. Ne? Seveda po audiciji. Prvo imamo audicijo, potem sledi brucovska skupina in v tej brucovski skupini potem z različnimi korepetitori se ta skupina pripravlja za prestop v naslednjo skupino preko audicije. Zdaj načeloma se mi zdi, da tam okrog nekako 16-17 let, ne, je že fajn, da se pridejo preizkusiti tudi na audicijo. Drugače pa zelo, zelo velika ciljna publika nam, so nam predvsem bruci študentje tudi, a ne, ko pridejo v Ljubljano. Tako da ja, nekako od 16 let naprej, aha, tam je tudi neka črta, ki se tako potegne in pravimo, da a ne, tam ne gre potem več za neko mladinsko skupino, a ne, in gre počasi za. Torej, nimate pa tih, da tako rečemo, otroških skupin, ne, kot imajo? Ne, otroške skupine pa nažalost. Aha. Imamo, ampak zanimivo, no, tega nisem vedel. Se pravi, tudi skozi audicijo morajo iti. Kolikokrat na leto pa imate audicijo? Audicija je ponavadi tam jeseni, a ne, ko se začne nova sezona. Zdaj, kdorkoli, če kogarkoli, karkoli zanima, no, naj res piše na info@marolt.si. bo dobil vse podatke. Načeloma pa ja, jesen, ne, ko se začne šolsko leto, ko se začne nova sezona, naredimo prvo audicijo in tisti, ki pridejo čez prvo audicijo, so potem sprejeti v brucovsko skupino. Ta audicija ni nič posebnega. Ne. Malo. Ni grozno, ni tako kot na AGRFT, recimo, kjer te gleda 16 strogih sodnikov, luč je usmerjena na te in potem zapisujejo z mrkim obrazom, ni tako. Ne, to smo trije različni Maroltovci, a ne, tam in enostavno sam par stvari pokažemo, mal se pogovorimo, da vidimo, če pač res sledijo. A ne, tako da. Ja, res zanimivo, pa glede na to, da je Ljubljana res mesto, kjer pridejo ljudje iz vseh regij in kultur, se vam potem zgodi, da je tudi večja pestrost, naprimer pride kdo iz Bele krajine, ki pa že dobro pozna belokranjske plese, pa pride kdo iz Prekmurja, se tudi vi potem kaj naučite lahko. Ja, to je zelo en zelo velik plus, ne, ker imamo res praktično iz cele Slovenije člane. In ko pridejo, to se je zdaj najbolj pokazalo, ne, vodja glasbe pri nas, a ne, je Prekmurc. Tako da, kar se tiče neke glasbe ali za ogrevanje ali za razvedritev, tako, ne, kar nastajajo neke nove prekmurske priredbe. Tako da, to je en plus. No, sicer pa seveda od povsod, od kjer plesavci pridejo, zagotovo že kaj obvladajo in potem tudi lahko hitreje napredujem. Ja, in drugačnost nas tudi bogati, lahko rečemo. To, absolutno. Luka, najlepša hvala za obisk v studiju. Mislim, da sem jaz in tudi naši gledalci, da smo se naučili nekaj novega o folklori, še veliko uspešnih plesov in da bodo spet vaje in nastopi izgledali tako, kot so včasih. Držimo pesti, najlepša tako, hvala za povabilo. Držimo pesti tudi mi. Takole skupaj pa se za trenutke spet selimo v oglase, nekaj minut za
naše oglaševalce in potem se spet vračamo nazaj, se gledamo.